Tako pozdravljeni tudi v mojem imenu. Najbrž ni treba posebej poudarjati, da tudi ta konferenca oziroma naš trenutek teče v času, ko je Slovenija v hudi gospodarski, socialni, tudi v politični krizi. Dejstvo je, da sta v krizi tudi Evropa in Zahod, ampak kriza v Sloveniji je globlja. Namreč po obdobju dolgega dohitevanja članic Evropske unije se je v letu 2009 trend obrnil in Slovenijo v primerjavi s povprečjem EU nazaduje. To pomeni, da zaradi tega zmanjkuje tudi sredstev za socialne programe, za zdravstvo, za izobraževanje, za zmanjševanje razvojnih razlik. Vzroke za to vidimo v tem, da v 20 letih v Sloveniji nismo vzpostavili sistema socialno-tržnega gospodarstva, ampak smo ostali nekje na pol poti med podedovano dogovorno ekonomijo in tem tržnim gospodarstvom. Nismo vzpostavili pravne države, nedograjeni so nekateri trgi, za socialno državo zmanjkuje denarja, politični sistem ima pa nekaj značilnosti, zaradi katerega ima politika dosti oteženo sprejemanje odločitev. Neustrezna struktura gospodarstva, slaba konkurenčnost in nizka produktivnost sta posledica dejstva, da se gospodarstvo ni razvijalo v okolju, ki bi nagrajevalo podjetnost, ustvarjalnost in odličnost. Dodatno je seveda stanje poslabšal neustrezen odgovor vlade na krizo, ki se ni spopadla za vzroki za njo, ampak je predvsem blažila posledice. Program SDS odgovarja na izzive, ki jih pred državljane Slovenije postavlja tranzicija in odgovarja na izzive, ki jih pred svet postavlja čas. Program sledi tradiciji evropskih smerno-konzervativnih strank iz družine EPP. Program ne naseda utopiji socialdemokratov, da je bolj važno pravilno deliti, kot pa prizadevno ustvarjati, niti ne naseda na oko liberalcev, da ne se pač vsak znajde, kakor ven zna. Zakaj pravičnost delovna mesta in razvoj? V slabih časih, kot je povedal predsednik, je še posebej pomembno, da breme krize nosimo vsi in zato smo kot prvo geslo programa izbrali pravičnost. Vse, kar delamo, vse, za kar si prizadevamo v programu, je pravzaprav zato, da bi ljudje imeli delo. Varna, dobro plačena delovna mesta. Delo je namreč tisto, ki daje smisel obstoju človeka v družbi in njemu in njegovi družini zagotavlja socialno varnost. Na tretje mesto smo postavili razvoj. Dejstvo je, da danes ustvarimo premalo in da moramo jutri ustvariti več. Takrat, ko bomo ustvarili več, bo konec krize in takrat bomo veseli, da smo konec leta 2011 stopili skupaj in se združili okrog programa, ki je realna podlaga za optimizem. Program 10 plus 100 bi predstavil samo v delu, ki se nanaša na tistih prvih 10. Namreč stanje v Sloveniji konec leta 2011 je tako resno, da nova vlada ne bo imela pravice zahtevati 100 dni miru, da se pač ministri upeljajo v delo. Če bo vlado vodila SDS, bomo v prvih 100 dneh naredili najnujnejše, da presekamo spiralo pesimizma, pomankanje ambicij in sušo finančnih virov in da bomo začeli obračati smer razvoja spet navzgor. Nekatere poteze bodo zelo konkretne in dokončne, druge bodo uvod v odločnejše spremembe, ki bodo sledile. Vse s ciljem, da se v slovensko gospodarstvo in med ljudi čim prej začenja vračati optimizem, začne v gospodarstvu nastajati nova delovna mesta, da poraste splošna blaginja, in da Slovenija začne delovati kot pravična država. 10 rešitev za prvih 100 dni je naslednjih. Prvič, število ministrstv bomo zmanjšali na 10. Drugič, takoj bomo pristopili k socialnemu in medgeneracijskemu dialogu. Tretjič, delež javne porabe v bruto domačem proizvodu bomo omejili na 45%. Četrtič, podprli bomo ustvarjalne. Petič, podprli bomo podjetne, ker ti dvoji bodo vlekli stvari iz krize. Šestič, skrajšali bomo čas umeščanja objektov v prostor. Sedmič, odpravili bomo kreditni krč. Osmič, stanovanja, ki so v lasti bank, bomo dali na trg. Devetič, veliki gospodarski kriminalci bodo obsojeni. In desetič, kadrovali bomo po sposobnostih in po osebnem poštenju. V SDS se zavezujemo, da ljudi ne bomo ocenjevali po prepričanju. Lahko so temno rdeči, kričeče oranžni, živo zeleni ali pa previdno brezbarvni. Kadrovali bomo izključno po sposobnosti
osebni poštenosti in pripravljenosti, da izvajajo program vlade ter po svojih močeh prispevajo k izhodu iz krize in rasti blagostanja državljanov. Zavezujemo se, da tranzicijskih omrežij Levice ne bomo zamenjali s svojimi, ampak bomo celoten sistem cehovskega kadrovanja razbili. Namreč s pospešenim umikom države iz gospodarstva bomo v celoti odpravili potrebo po kakršnemkoli vladnem kadrovanju v gospodarstvu in s tem povezane skušnjave. Hvala lepa.